Zdravljeni, Borut Lesjak tukaj. Moj današnji uvid je najprej bi rad podelil z vami to, da mogoče, če me spremljate že dalj časa, se vam zdi, joj, koliko ima ta uvidov in koliko se mu odpira. In danes se mi spet nekaj zelo močno odprl. In rad bi pojasnil to, da tako je, tako, mogoče je tako tudi mišljen, mogoče ni mišljeno, da imaš eno ogromno razsvetljenje, tako kot Buda pravi, da je imel, in potem si popoln od takrat naprej. Jaz bolj tako verjamem in opažam, da gre za postopno prebujanje in razsvetljenje po kapljicah. In fino je, da si vsak dan vzamemo zadosti časa za samo ljubezen in za svojo zavest, zato da lahko pridemo do takih mehkih koščkov razsvetljenja, ki se potem sestavljajo skupaj. No, moj današnji košček je, koliko se zabavam, ali se imam fino, ali sem zadost sproščen v življenju, da se lahko imam fino. Tudi kadar mogoče se nimajo vsi ostali ljudje na svetu fino in živali in bitja. Ja. Ali moja dolžnost do vseh ostalih, do vse narave, do vsega obstoja taka, da moram biti resen in marljiv, ker po svetu ljudje in bitja trpijo. In jaz ne morem si privoščiti biti nasmejan in povedati kakšnega politično nekorektnega vica. No in danes dojemam močneje in jasneje, da če želim biti celilic in pomagati komorkoli mogoče, bom več lahko pomagal, če bom še bolj sproščen in še več vicov povedal, tudi med vodenjem meditacij, kar opažam, da se ljudje kar radi smejijo tam in mogoče bom naredil nek hibrid celjenje stand-up komedije. Toliko za danes. Fino se imejte, nasmejte se in se vidimo naslednjič. Lično.